Evangelij po Janezu, 19. poglavje. Tedaj vzame Pilat Jezusa in ga da bičati. In vojaki spleto krono iz trnja in mu jo denejo na glavo, in mu oblečejo škrlatni plašč, in pristopajo k njemu in govori: Zdrav, kralj judov! In ga bijejo po licu. Pilat pa zopet gre ven in jim reče: Glej, pripeljem vam ga ven, da spoznate, da ne vidim na njem nobene krivice. Pride torej Jezus ven, noseč trnovo krono in škrlatni plašč. In Pilat jim reče: Glejte, človek. Ko pa ga ogledajo višji duhovniki in služabniki, zavpijejo rekoč: Križaj, križaj ga! Veli jim Pilat: Vzemite ga vi in križajte, kajti jaz ne vidim nobene krivice na njem. Odgovorimo judje: Mi imamo postavo in po tej postavi mora umreti, ker je sebe Božjega sina delal. Ko pa zasliši Pilat to besedo, se zboji še bolj. In gre zopet v sodno palačo in reče Jezusu: Odkot si ti? Jezus pa mu ne odgovori besede. Reče mu torej Pilat: Meni ne odgovoriš? Mar ne veš, da imam oblast te oprostiti in da imam oblast te križati? Jezus mu odgovori: Ne bi imel nobene oblasti nad menoj, da ti ni dano od zgoraj. Zato ima tisti, ki me je tebi izročil, večji grih. Zaradi tega si Pilat še prizadeva, da bi ga izpustil. A judje kriče rekoč: Če tega izpustiš, nisi prijatelj cesarju. Zakaj vsak, kdor se dela kralja, nasprotuje cesarju? Ko torej Pilat zasliši te besede, pripelje ven Jezusa in sede na sodni stol na mesto, ki se imenuje Kamniti tlak, hebrejsko pa Gabata. Bil je pa dan pripravljanja za pasho, okoli 6. ure. In reče judom: Glej, vaš kralj. Oni pa zavpijejo: Proč z njim, proč, križaj ga! Reče jim Pilat: Vašega kralja bom križal. Višji duhovniki odgovori: Nimamo kralja, samo cesarja. Teda jim ga izroči, naj ga križajo. Vzemo torej Jezusa in ga odpeljejo. In nesoč sam svoj križ gre ven na mesto, imenovano Mrtvaška glava, ki se po hebrejsko glasi Golgota. Tu ga razpnu na križ in z njim druga dva, na vsake strani enega, v sredini pa Jezusa. Napiše pa Pilat tudi napis in ga dene na križ, bilo je pa pisano: Jezus Nazarečan, kralj judov. Ta napis je torej bralo mnogo judov, ker je bil kraj, kjer so Jezusa razpeli blizu mesta. In bilo je pisano hebrejsko, grško, latinsko. Reko torej višji duhovniki judov Pilatu: Ne piši kralj judov, ampak da je sam rekel kralj judov sem. Pilat odgovori: Kar sem pisal, sem pisal. Vojaki pa, ki so bili Jezusa razpeli, vzemo njegovo obleko in napravijo 4 dele, vsakemu vojaku del in tudi suknjo, suknja pa ni bila šivana, marveč od vrha sceloma stkana. Zato reko med seboj: Trgali je ne bomo, ampak srečkajmo, čigava bo. Da se izpolni pismo, ki pravi: Razdelili so mojo obleko med seboj in za mojo suknjo so vrgli kocko. Vojaki so torej tako storili. Stale so pa pri Jezusovem križu njegova mati in sestra njegove matere, Marija Klopova in Marija Magdalena. Ko torej ogleda Jezus mater in očenca, katerega je ljubil, da tu stoji, reče svoji materi: Žena, glej, tvoj sin. Potem reče očencu: Glej, tvoja mati. In od tega časa jo je vzel učenec k sebi. Potem Jezus, vedoč, da je že vse dopolnjeno, da se izpolni pismo, reče: Žejen sem. Stala je tam posoda polna octa, oni torej nataknejo na jezob gobo, namočeno z octom, ter mu jo podado k ustom.
Ko pa Jezus ocet okusi, reče: Dopolnjeno je, in nakloni glavo in izroči duha. Da pa ne ostanejo trupla v soboto na križu, ker je bil dan pripravljanja, bil je namreč ta sobotni dan velik, ljudje prosijo Pilata, naj jim goleni prebijejo in jih snamejo. Vojaki torej pridejo in prebijejo prvemu goleni in drugemu, ki je bil z njim križan. Ko pa pridejo do Jezusa in vidijo, da je že umrl, mu ne prelomijo goleni, temveč eden od vojakov mu prebode s sulico stran in precej priteče kri in voda iz nje. In ta, ki je videl, je izpričal. In njegovo pričevanje je resnično, in on ve, da govori resnico, da bi tudi vi verovali. Kajti to se je zgodilo, da se izpolni pismo: Nobene kosti mu ne bodo prelomili. In zopet drugo pismo pravi: Gledali ga bodo, ki so ga prebodli. Potem pa zaprosi Pilata Jožef iz Arimateje, ki je bil Jezusov učenec, toda skrivaj iz strahu pred Judi, da bi snel Jezusovo truplo. In Pilat dovoli. Pride torej in sname njegovo truplo. Pride pa tudi Nikodem, ki je bil prvič prišel k Jezusu po noči, in prinese zmesi mire in aloje kakih 100 liber. Vzameta torej Jezusovo truplo in ga zavijeta oprte z dišavami vred, kakor imajo Judje navado pokopavati. Bil je pa vrt v kraju, kjer je bil križan, in na vrtu nov grob, v katerega še nikoli nihče ni bil položen. Tu torej, zavoljo judovskega dneva pripravljanja, ker je bil grob blizu, položita Jezusa.